Mogoče trenutno najbolj pereča ciljna skupina, ki pa izstopa, so pa ravno priseljenci. Prihajam iz Kitajske, blizu Šanghaj. Najprej jezikovne spretnosti, se pravi naučiti se preživetvene ravni slovenščine, da se lahko, v bistvu, da sploh ne začnejo lahko sodelovati v družbi. Vsi tisti, ko delajo s priseljenci, zdi se mi, da je najbolj pomembno to, da jim zagotovijo neko stalno podporo, neko stalno možnost učenja. Julija bo 2 leti, kako sem se preselila v Slovenijo iz Srbije. Sem brezposelna, ampak delam kot prostovoljka. Še malo preden sem se preselila v Slovenijo, sem se začela učiti, ampak to pravo učenje je začelo, ko sem se preselila sem in začela govoriti v slovenščini. Tudi pri Romih, ki so naša avtohtona ciljna skupina, je še vedno pomanjkanje znanja slovenskega jezika. Mi se z albanskimi ženskami ne ukvarjamo prvenstveno zato, da bi bile vključene na trg dela, ker to sploh ni njihova želja v večini primerov, ampak zaradi tega, da bi se vključile v družbo. Samo tečaj slovenščine še čist nič ne pomeni. Ne samo, da ne razumejo jezika, one ne razumejo naših navad. Kitajska je zelo težko, najtežji jezik, ampak Slovenija je vseknemo. Če želimo, da se oni vključijo v našo družbo, morajo našo družbo spoznati skozi vse čute. To se pravi, na katerem področju je zdaj tisto, kar njih nekaj zanima in potlej gremo pa tam razvijati pravzaprav vse temeljne spretnosti. Ženske so šolane, imajo šole, ampak ne morejo. Kako bo prišla farmacevtka ali pa medicinska sestra? Imamo tudi gospo, ki je učiteljica. Mora se naučiti jezika. Ljudem skozi različne priložnosti ponujamo opismenjevanje vseh vrst, od običajne pismenosti, funkcionalne pismenosti do finančne, zdravstvene in vseh drugih pismenosti. Vsak prinese svojo pestrost. Od njih se učimo pa tudi enega drugega pogleda. Od tistih, ki se pri nas udeležujejo raznih oblik, v katerih pridobivajo zmožnosti za socialno vključevanje, pričakujemo, da bodo skozi prostovoljstvo dali nekaj nazaj. Ker delam kot prostovoljka več kot 1 leto, bi bilo zame odlično, če bi dobila kakšno zaposlitev. Ljudje, ki se v našem okolju že tako težko integrirajo oziroma vključujejo, pravzaprav potrebujejo ljudi, ki jim bojo zaupali. Če si ti človek, če si sočuten, če si odprt, če se zavedaš, da zdaj si ti na tej strani, ampak si lahko že jutri na drugi strani, ne glede na katero ranljivo ciljno skupino mislimo, potem daš od sebe vse. In ljudem stojiš toliko časa ob strani, dokler sami v resnici niso sposobni stopati po poti, ki so si jo začrtali. Kaj pa, če bi bila zdaj na njihovem mestu jaz? Sama, brez moža, brez družine, z otroci v tuji državi in stojim sredi trga, nihče me ne razume in ne vem, kam se naj obrnem.